Danes se odvajam teka, kako se počutiš ob tem? Tok časa smo že pripravili festival, da je res, da je skrajni čas, da se začne. V bistvu, evo, danes zadnje kopje so prišle, eno še ene par jih prihaja, ampak za danes je vse urejeno. Rezervacije so tudi urejene, goste prihajajo, čakamo še enega žiranta iz Pariza, ampak je na letališču. Ekipa dela super, v bistvu vzdušje je tako, kakor mora biti in sam dejansko čakamo na to otvoritev zvečer, da nam vsem skupaj se odvoli en kamen iz želodca, srca in da je res pol v bistvu sproščeno jutri filmi, avtori, pogovori, zabave, kakor more na vsakem branju festivalu biti. Kako je potekal izbor? Če se ne smemo zamuditi? Ja, letos je v bistvu prva velika retrospektiva festivala Animateka, ki ni nacionalna, ampak je nekako tematska, ki se osredotoča na animacijsko tehniko, stop motion, znotraj katere predvsem lutkovni animirani film, ampak ne samo, tudi nekateri glavni predstavniki pikselacije, gline, plastelina. Jaz sem zelo vesel, da nam je to uspelo narediti. V bistvu smo pokazali, da Animateka pač ni samo festival, ki spremlja sodobno produkcijo, ampak se lahko uspešno loti tudi arhivskih retrospektiv. To ni preprosto, arhivi so pač zelo težavni včasih, da se z njimi dogovarjate, ampak s tem, ko smo uspeli organizirati to retrospektivo, smo tudi nekako dobili potrditev, da je Animateka festival, ki je tudi v mednarodnem pomenu pomemben, drugače kopij arhivi ne bi poslali. Tako da pač je ta retrospektiva, ki se jo ne sme zamuditi. Problem letošnjega festivala je predvsem ta, da ni repris. To je pač meni zelo žal, pač publika veliko vsega ne more videti, ampak pač zaenkrat v Ljubljani ni še ta druga kinodvorana, ki bi lahko v bistvu festival služila kot reprizna kinodvorana. Tega se bomo res lotili s temi močmi, da bi naslednje leto imeli še vsaj pač to eno dvorano, kjer bi lahko ljubljanska publika oziroma tudi mednarodni gosti festivala videli pač kolikor se da tega res bogatega programa. Poleg retrospektive stop motion je seveda letos Finska, tista, ki jo po sebi predstavljamo. Finska fundacija se je odzvala že lansko leto našemu klicu k sodelovanju. Oni so v bistvu celo bili tako prijazni in originalni, da so pač mene povabili v Finsko, so mi dali na razpolago v bistvu možnost ogleda vseh arhivskih zadev, kar si želel. Povabili so me na Tampere festival kratkega filma in dejansko je ta retrospektiva originalno nastala, tako da ni ponovitev, da to ni v bistvu program, ki bi se recimo v paketih prikazoval po svetu. Finska filmska fundacija in Veleposlaništvo Republike Finske sta tudi naša partnerja pri tem, da smo preko Ljubljano pripeljali 12 gostov iz Finske, tako da v bistvu nekako širimo to finsko-slovensko prijateljstvo, katerega nekako vrh je pa tudi razstava Matija Hagelberga, ki jo tukaj gledamo, in predvsem tudi objava njegovega stripa Holmenkoln v slovenski jezik, založnik Društvo za oživljene zgodbe Dva koluta v založbi za kino. Pa gre v sklopu fokus na Finsko za sodobno finsko animirano produkcijo? Ne, ravno tudi pri Finski smo naredili arhivski pregled in to je bilo, tudi kar se tiče njih samih, so bili zelo veseli, da smo se tega lotili, ker nekako njihova zgodovina nekrenega filma še ni nekako raziskana. In so zdaj rekli v bistvu, da zdaj imajo pa program pač ta zgodovinski nekako pripravljen, če bo še kdo ga zahteval, da ga lahko ponudijo. Ob tem pa ne samo animirani filmi, kot je že nekako na Animateki vsako leto je predvsem ta nordijska država, ki smo do zdaj predstavljali. Prikazujemo tudi kratke igrane in eksperimentalne filme, kajti menimo, da v Sloveniji in Ljubljani vse premalo kratke filmske forme, tako da vsaj zapolnjujemo delovno to vrzel. Je pa finska dežela, ker v bistvu nastajajo zelo, zelo originalni in zanimivi filmi, tako animirani, kot tudi eksperimentalni in kratki igrani. Ob tem pa nekako tudi pač ta naša želja po sodelovanju z slovenskimi distributerji se je nekako poklopila in tudi recimo Jelenček Kniko, ki je komercialni film, ampak vseeno smo zelo veseli, da smo z njim lahko včeraj že kot predpremierno recimo tudi festival. Jagodni zbor. Kako se ti zdi v primerjavi z lanskimi? No, svetovni jagodni zbor, kar se tiče čist mojega mnenja, je malo okrnjen. In to je predvsem zaradi tega, ker nam manjka par filmov iz Kanade, iz National Film Boarda. Imeli smo velike probleme
z National Film Boardom, ki je nekako, kakor vse velike inštitucije in studij, zaradi velike poplave festivalov, zaradi res ogromnega števila festivalov po svetu, so primorani izbirati festivale, s katerimi sodelujejo. In zdaj, recimo, v Jagodnem filmskem zboru so najmanj trije filmi, ki bi jih, recimo, ki sem jih želel prikazati, ampak jih nismo dobili. Ampak vseeno mislim, da smo nekako, da pokažemo recimo od Azije do Amerike, do Evrope, vse, kar je dejansko nekako zanimivega, originalnega, drugačnega in pač med temi filmi tudi nagrajeni filmi iz drugih festivalov iz zadnjih dveh let. Tako da vsaj s tem recimo damo priložnost ljubljanski publiki, da je na tekočem, kaj se v svetu dogaja. Bi pa te poudaril še nov program Animateke, z letošnjim letom smo pripravili nov program in to je Evropska študentska panorama, znotraj katere so pa prav tako v bistvu filmi, ki tudi spadajo recimo svetovni jagodni zbor, kajti, ko že vedno poudarjam, v bistvu je produkcija študentov v zadnjih letih na tako visoko kvalitetnem nivoju, da se lahko primerja tudi z neodvisnimi studijskimi produkcijami pač kolegov, ki so že končali šole oziroma neodvisnih animatorjev. To, da se avtori še vedno in neprestano vračajo tudi k tradicionalnim tehnikam, lutke, risba, kolaž. In pa smo priča temu in zdaj lahko že trdimo, da dejansko je računalnik samo orodje pri izdelavi filma, ne pa nujno, da prevladujejo pač računalniško 3D animirani filmi. Težko govoriti o nekih trendih, zato ker govorimo o kratkih avtorskih delih in pač pri vsakem avtorskem delu je vsak izdelek oziroma film res nekaj posebnega, avtorska poetika in estetika naj bi bili še posebej pri animiranem filmu, pri kratkem animiranem filmu. Vsak avtor, avtorica trudi, da bi se razlikovala od koga drugega, tako da pač se takoj izve in vidi, če kdo poskuša kopirati kogarkoli drugega. Tako da v bistvu je forma animiranega filma kratkometražnega živa, močna. Nažalost, so pa festivali skoraj edina priložnost za prikazovanje teh filmov. Ne? Oziroma, kar se tiče Animateke, na srečo, ker v bistvu potem lahko bogat program vedno pripravimo in predstavimo. Letos napovedujete še dva audiovizualna dogodka. No, v bistvu Animateka se tudi od vsega začetka trudi producirati dogodke, predvsem audiovizualne, in smo zelo ponosni, da nam je uspelo prepričati tudi tretji slovenski bend po Srečni mladini in po Movie Knowledgementu je tokrat Katalena pristala, da bo sodelovala z nami. Katalena je izbrala glasbo, svoje komade in te komade smo razdelili devetim, da mislim, da kar 11 slovenskim mladim vizualnim avtorjem, ne samo animatorjem, imamo nekaj eksperimentalnih filmov. Tako da je nastalo 9 animiranih videospotov za Kataleno. Na koncertu bo bend igral živo, videospoti se bojo pa predvajali v ozadju. Jaz upam, da bo to privedlo tudi do sodelovanja pač med samim bendom in temi avtorji in da bo prišlo tudi do posebne izdaje na DVD-ju v prihodnosti. No, drugi audiovizualni projekt je pa mogoče še bolj recimo produkcijsko originalen oziroma težaven. Gre pa za projekt, ki smo ga začeli že kar pred dolgim časom, pred pol leta, ko smo prepričali oziroma uspeli pripraviti sodelovanju portugalskega glasbenika Eduarda Raona, ki je zelo uspešen na evropskem nivoju improvizator na harfi in elektroniki. In Eduardo bo v interakciji z slovenskim tandemom Nejaka, Akaša Bojić in Neja Engelsberger in Lukom Unkom pripravil zaključni koncert v Kinu Šiška v soboto, kjer naj bi dejansko v živo se glasba in podobe nekako na platnu, velikem platnu Kina Šiška, ki bo postal v soboto pravi kino, kajti pred tem dogodkom predvajamo še Wolves & Gromita, premierno v Sloveniji. Torej, Kino Šiška bo postal kino, ampak audiovizualni kino, ne vem pa kaj to bo, ker še v bistvu nisem nič videl in sem tudi sam se pustil presenetiti za zaključek festivala. Ok, hvala Igor, srečno. Srečno vsem nam.